Živijo, živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa po Komni. Verjetno ste opazili, da sem utovorjen kamula in se pravi tle na planini na kraju oziroma Koči pod Bogatinom sem bil zdajle 2 dneva in pičim zdajle na Komno, na Kočo na Komni. Tale nahrbtnik tam odložim, da mi ga z Žičancev v dolino odpeljajo. Zadaj imam še moj ta majhen nahrbtnik in tam se tudi z Daretom dobim. Pol se bo pa zmenila, kako pa kaj, bo kele gor proti južnem bohinjsko-tolminskem grebenu skočila. Prvi plan je Škrbina, pa potem tam čez Podrto goro, Tolminski kuk, Mahavšček, Bogatin in vse ostale do konca grebena, do Bogatinskega sedla, pa nazaj sem na Kočo pod Bogatinom in verjetno tle ena postaja za malico oziroma kosil, boš videla, pa naprej nazaj dol v dolino. Jaz mislim, da je plan super, obeta se napovedanje ful lep vreme, upam, da se pa tele meglice po grebenu, da se tudi spucajo. Po okoli 15 minutah pridemo pa do doma na Komni. Nahrbtnik sem oddal, zdaj grem pa še Dareta poiskat. Evo, sta se že našla. Simon je rekel, da se bo tole spucal, zdaj pa da vidimo, če bo to držalo. Tole pa krasen pogled proti Bohinjskemu jezeru, ampak danes imamo megleno morje. Proti planini Govnača, ampak ne, čisto do Govnača. V bistvu gre zdaj v smeri Vogla. Evo ga, tukaj smo pa zdaj na razpotju spet in desno bi šla Govnač. A gre na Govnač ali si že bil tam? No, pa gre mi takrat čez Govnač, bo pa pol urce dlje, kot pa če bi šla levo. Tako da se tudi Dare spozna s temi lepimi konci, a ne? Pogled na dom na Komni, po dolino Triglavskih jezer. Zadaj se pa tudi že Triglav vidi. Zdaj sem prišel pa čez Perval in pod nama se bo odprla planina Govnač. Tudi planina Govnač je bila v času prve svetovne vojne zaledna oskrbovalna postaja. Je še kar nekaj ostankov hiš oziroma stavb. Dobrodošli na planini Govnač. Pogled skozi okno nam razkriva, da so krave še na planini. Bo pa naslednji vikend kravi bal, to pomeni, da je žurka v Bohinju, ker krave pridejo iz planin in verjetno so tele samo še tale teden na dopustu. Tole je turno-smučarska oznaka in tamle, če imate dosti velik televizor, se bo tamle gor še eno videli. In tukaj turni smučarji pozimi dol pridejo izpod Podrte gore. In tukaj nekje sem tudi jaz dol prišel 2 leti nazaj, pa let pa pol nazaj, ko sem iz Vogla šel na Komno, ampak sem šel s krplji. Tukaj so pa na razpotju, kjer bi prišla, če bi na Komni zavila po ta krajši. Še ena panorama s Podrto goro. Tukaj dol, po teh pobočjih sem pa prišel pozimi. Za tiste, ki mogoče ne veste, zimske poti niso vedno enake kot letne, in se prilagodijo. Če je kakšno pobočje zelo strmo pa nevarno za plazove, se mu seveda pozimi ogneš, polet pa mogoče sploh ni nobena težava tam iti. En pogled nazaj.
Počasi zapuščava še zadnjo planino, oziroma zadnji del pašnika. Tam levo v oblakih je tudi smučišče Vogel, tukaj desno gor je pa Bohinjski Migovec. Seveda smo tudi na Bohinjskem Migovcu že bili kakšen let nazaj in video bo v opisu tega videa. Zdaj se pa z Daretom malo poigrava z idejo, če bo takole še naslednje pol ure 45 minut, ko pridejo do naslednjega razpotja, če se ne bo nakazalo, da se malo lufta oziroma da se oblaki umika, bo verjetno kar proti smučišču Vogel potegnila pa pol dol proti Ukancu, ker nima smisla, da se na greben gor uspenjava, pa pol približno 3 ure hodva gor po megli. Gora je na sončku ostala. Tole je Bohinjski Migovec, tole je Dare, tukaj z leve pride pa potka iz Dolančevega vikenda. Se pravi, Stane Dolanci ima tle dol vikend, kamor še hodil na Jago. Sicer se vsi čudijo, kako je sploh hodil, ampak nima to veze. V glavnem, tukaj gor se pride, če bi hotela najhitrejšo pot dol v Ukanc delati, bi šla tle. Mi da bo šla pa vsaj še eno pot naprej, ker pa se še ena dol odcep. Markirana gre pa kar precej še okoli na planino, mislim, da je spodnji Vogel, zadnji Vogel. Ampak mislim, da bo šla midva kar tisto. Pogled na Bohinjsko jezero, pa v zgornjo Bohinjsko dolino. Tukaj so pa na Novi planini, kjer se mislim, da tukaj levo odcep, ali pa malo višji še. Gre pa ona ta druga pot, ki sem jo omenjal. Morate pa mimo enega korita, upam, da ga bom posnel. No, to je to korito, ki sem o njem govoril. Pot gre pa takole naprej, kje gor. Lahko pa tole pot in za dol in tisto za gor, ki sem jo omenil, spoznate na videu, ki smo šli na Bohinjski Migovec. Zdaj pa malo gledava, kaj pa kako. Ker se malo spuca, pa se pa spet kar zapre. Ja, smo na razpotju. Zdaj, če bi šla za greben, bi šla naravnost, ampak sva se odločila, da brez veze, ker v Tolmin sigurno ni razgleda, pa se skozi znova zapira. Tako da bo šla kar tlele gor, na sedlo globoko, pa proti zadnjemu Voglu, pa po Žagremu grabnu dol, pa bo šla pa po teli soteski, ko so Triglaviti, šiti, a vidite to. Pa bo šla pa po soteski Ukanške Suhe še par slapov pokazati. Zdaj smo srečala en ameriški par, smo se malo menili in Dare tako reklamo za kanal začel delati. Ste vprašala, če je on moj menedžer. Malo heca. Ampak tukaj zdaj je pa začel ful pihati in tamle gor na sedlu bo verjetno še oblake prišla oziroma v senco in zna biti kar se letni čas zamenjati. Deset minut nazaj nama je bilo še fino vroče, zdaj nama je pa že fino hladno. Takole pa smo na sedlu globoko in to je tudi danes najvišja točka. Vsaj plan je tak, oziroma spremenjen plan. Tamle dol se gre proti zadnjemu Voglu, tukaj desno gor se gre proti gori Vogel, mi imamo pa pogled še nazaj. Tlele sva z Daretom prišla. Zimska tura gre pa tukaj naprej in kaj lepot po drto goro in pol desno dol. In prideš ven tam, ko sem vam pokazal, v bližini planine Govnač. Je pa prav presenetljivo, tlele gor nič ne piha. Prav na sedlu, ko ponovadi vleče, je zdaj zatiše. Je kar prijetno. Na Bohinjski Migovec
Se gre pa tukaj gor. Pa si tudi pač pogledajte si video nam govoril. Nič, gremo naprej. Zdaj pa kar komaj čakava, da dol prideva na sončka. Polet gre pot malo okol, pozimi greš pa kar direkt gor tamle levo. Tamle naravnost se vidi pa tudi hotel na smučišču v Vogu. Ugotavljava zdajle, da so se prav odločila, ker že tukaj dol je kar res hladno. In če ne bi hodila, bi se mogla zelo hitro obleči. Gor pa itek nobenega razgleda zdajle, pa veter na polno. Tako da tudi jaz se v takih primerih se vedno rad odločam za bolj, rečemo, sončno turo ali pa brez megle. Pa kljub temu, da zdaj niti ne vem, kako bom dal tej turi naslov, ker ne bo nobenega vrha osvojila, ne. Ampak bi bilo, mislim, čisto brezpredmetno tam gor hoditi. Dare prav, da bi šel pa malo kele nokce namočiti v jezerček. Tlele pa kljub temu, da je nizek, tole sigurno nizek jezerček ali pa bajer ali karkoli, no. Vprašanje, če bi not na glavo skočil, če bi sploh ven našel. Še en pogled proti Migovcu. Tole pa naprej naša pot proti smučišču v Vogu. Tukaj, ko pridemo pa hostamo, pa v bistvu praktično do planine Zadnji Vogu je skozi malo navzgor. Že slišiva zvonce. Tle so pa zdaj prišli iz popolnoma neobljudene poti na avtocesto. Tole je planina Zadnji Vogu, a ne. Vidite, da jajčka delajo, vozijo, so pa tudi seveda na smučišču v Vogu. Midva so se odločila, da bo kar šla seveda peš dol in so se usmerila proti Žagarjevemu grabnu. Kljub temu, da je danes napovedan brez oblačka, je tukaj v Bolhinju malo drugačno stanje. Na razpotju smučišča sva, minutko, dve nižje spodnja postaja Zadnjega Vogla, midva pa v Žagarjev graben. Kakšen veličasten pogled proti Komarči. To je tale prva stena. Zadaj bi se pa verjetno tudi Triglav videl, če ne bi v megli. To je pa Žagarjev graben. Vedno znova, ko grem tlele dol, si rečem, nikoli več nam šel tlej. Ampak pač tako je. Lahko bi pa drugače, pa nočete potem šudru dol hoditi, greste pa lahko se tudi tam vzpnete gor na smučišče v Vogu. Midva so bila 15 minut stran od zgornje postaje gondole, pa se pač dol spustite z gondolo v Ribčolas, oziroma, v Ukanc. Tale desno gor, ta prvi, je pa Pršivc. Kolikor se spomnim, je tole ta najbolj zoprn del spusta.
Tole pa zdaj najbolj prijeten del spusta v Žagarjevem grabnu. Konček jezera se dol že vidi. Tukaj gor na vrh, če pač naprej gor šli, se gre pa proti planini Govnač. Tako da tiste potke, ki sem vam jih prej kazal, bi tukaj zdaj malo nižji bojo ven prišle. Videla sem pa zdaj en ogromen krog okoli naredila, tako da imamo nekaj za pokazati za video. No, ta zadnji zoprn del je pa še kar precej dolg, ampak na koncu tega dela imamo pa tukaj levo, nekje treba potko najdeti. Pridejo tiste dve poti dol, ki sem jaz vam prej povedal. Zdaj bo pa zdaj enkrat le naravno šla v Sotesko-Ukanške suhe. Se mi pa kar smilijo teli turisti, ki tle dol hodijo. Jaz sem se malo ukrepčal, Darem je pa pri tem prijetnem opravilu opazoval, občudoval. Ni hotel nič datlo imeti. V glavnem, v gozd sva šla in greva proti Soteski in takoj ta prva stvar, ki bo zagledala, bo tudi najvišji slap. Verjetno se šumenje ali pa bučenje vode že sliši, ampak hotel sem povedati tukaj dol, sicer se vidi neke potke, da ljudje hodijo, ampak ni pa prav potka, da bi šel. Tako da mogoče za prvič, ko greste, je boljš v Soteski od spodaj štartati, pa greš pač po Soteski gora. Pa tukaj pol izstopaš iz Soteske pa proti Žagarjevemu grabnu. Da mora pa tudi tlele dol pot najdeti. Evo, slap vidite, zdaj pa kakor se spomnim, tlele dol nekam, pa se gre pod slapom, oziroma za slapom, pa dol. Daretova eleganca. Tudi zakopati ima tale slap. Kar konkreten slap je tole. Če bi bila zdaj kar lepo vodnata Soteska, gre pa tlele večino vode na elektrarno in zdaj bo bolj podobna svojemu imenu, se pravi Ukanška suha. Pol pa po telem tolmunčku voda, saj danes zginila. Zdaj pa ne spomnim se čisto točno, ampak bova mi da probalat po levi strani struge iti dol, ker so dol še krasni tolmunčki in marsikaj se da še videti. Kako vse Soteska zapre. Že videl to klep, pa malo je spolzek, to klep naraven most. In se pa upajčno zapletel. Zapustila sva strugo, zdaj bo pa eno pot našla. Pa proti Ukancu, pol pa do Slapa Savica, oziroma do izhodišča za Slap Savica. Koliko bi bil lep, če bi bil Jurček. Glede na to, da so bila blizu ceste, sva rekla, gre kar na cesto, pa šla po asfaltni cesti gor, da se nava spuščala še do Ukanca.
ker sem imel jaz plan, pa bi šla pol po peš poti gor. Ampak bomo kar tako naredila. Kljub temu, da sem imela samo kakšen kilometer, ali pa dober kilometer, no, se je kar vlekel. Prvi feeling, ki bude ful mrzla, ampak ni hudga. Luka, danes pa ne rab nalepke. Zmanjkali jih je. Za danes sem imel pripravljen plan A, ki so ga šla, oziroma so ga probala iti, pa so pol plan C naredila, sem imel tudi plan B, pa odpadel v glavnem. Da se skoraj vedno kombinirati, ja. Še vedno je gor za biti. Tako kot sem že med potjo rekel, sva se oba strinjala, da so se prav odločila. Tako. In tudi ni bila slaba. Ne. Zelo lepo razgibana. Meni ful všeč, ker še nisem bil ta konc. To je pa Peter zapeljal še v eno sotesko noter. Ukanške suhe. Slab, čudovitej. Ja. Čist fascinantno, no. Pa tudi te turmunčke. Ja, zelo lepi. Ja. Še v obliki srčka je. Ja, tako da Martina je že bila v tej soteski, ampak ni videla tega srčka, ki je to prav čuden. Aha. Ruzak na rame pa pet. Ja. Ruzak se mi je pripeljal v dolino, tako da to je super. Kaj še? Žal gre v graben malo smotan. Malo smotan, ja, kaj zmeri, ne. Ampak, to mora biti. Ja. V dolino je treba prijeti. Ja, pa da se lahko rečeš, ne grem ga več. Ja. Vse ostalo bo res super, res. Ja, čudovita tur. Ja. Tudi tale 2 dneva, ki sem bil jaz gor na Komni, bom videl, če bo kakšen video z tega rato, ampak meni je bil super gor. Bomo videli, ko bo rato za zimsko sezono. To je to, ne? To je to. Nič. Še en video je okol. Jaz mislim, midva sva super uživala, ne? Jaz upam, tudi vi. Evo, Dare, tu se je regeneracija začela. Na uri. To je to. Imejte lep dan še naprej, pejte v naravo, uživajte, radi se imejte, da se kmalu vidimo. Tako, srečno. Čau!